Danes bomo spoznali enega izmed najboljših plavalcev v živalskem vrtu Ljubljana. To je kalifornijski morski lev. Kot lahko vidite na treningih in hranjenjih, je to izjemno gibčna in inteligentna žival. Ima zelo prožno hrbtenico, zaradi katere se lahko z glavo dotaknejo svoje zadnje plavuti. To pa med plavanjem izkoristijo za izjemno hitre premike. Zelo dobro so prilagojeni na morsko življenje. Imajo plavutaste okončine, hidrodinamično izoblikovano telo in debelo plast izolacijskega maščobnega tkiva, ki jim v hladni vodi pomaga vzdrževati primerno temperaturo. In tako sem se tudi jaz danes naučil, da nisem zašpehan, ampak imam primerno plast maščobnega tkiva, ki me ščiti pred hladno vodo. Gremo na burger. Ko govorimo o lepotcih na kalifornijskih plažah, večina ljudi verjetno sporo pomisli na Baywatch ali kaj podobnega. A na zahodni obali Severne Amerike prebivajo tudi morski levi. V obdobju parjenja jih lahko najdemo na skalnatih ali peščenih obalah, ali pa na pomolih, pristaniščih in drugih okoljih, ki jih je ustvaril človek. Morski levi lahko v morju preživijo do 2 tedna v kosu, ne da bi prišli na obalo. So plenilci, ki se prehranjujejo z ribami in ostalimi morskimi živalmi, kot so hobotnice, lignji, sardele, slaniki in losos. Skratka, morski gurmani. Jaz ne bi imel nič proti, če bom na morju tako jedel. Samo da bo spečen, ne da moramo v morju loviti. Navadili so se na prisotnost ribičev in si pogosto postrežejo kar z njihovim lovom. Ni ga čez komot. Na dan pojejo približno od 7 do 16 kg, kar znaša približno od 5 do 8% njihove teže. Evo vam recept, kako dobiti dobro in debelo izolacijsko maščobno tkivo, če slučajno kdo še ni vedel. Veliko moč pojesti. V obdobju parjenja se samice zbirajo v skupinah na obali. Samci pa si morajo mesto tam še izboriti in se potem probati pariti s čim več samicami. Ko si enkrat mesto izborijo, ga branijo tako odločno, da vmes ne grejo niti jesti. Tako se lahko samice morskega leva z aromatično večerjo preprosto obrišejo pod nosom. Še ena zanimivost. Mleko morskih levov ima vonj po ribah. A ni super kombinacija? Kdo ne bi zraven kavice še ima vonja po sardinah. Morski levi niso tjuljni, so pa tako kot mroži tjuljni njihovi sorodniki. Morske leve lahko od tjuljnov ločimo po temu, da imajo morski levi majhna ušesa, medtem ko imajo tjuljni le majhne odprtine. Do morskih levov imamo predvsem pozitivne predsodke. Zaradi tega, ker so tako igrivi in luštni, veliko ljudi misli, da so dobrodušni in prijateljski, ampak s svojim močnim ugrizom lahko napravijo veliko škode. Tako da, kot z vsemi divjinskimi živalmi, ravnajte oprezno in jih opazujte in uživajte z njimi na primerni razdalji. In jih ne hranite. In probite jih pustiti pri miru. Populacija morskih levov je na srečo danes stabilna. Za njih pa lahko vseeno veliko storimo s tem, da poskrbimo, da naše smeti gredo v reciklažo ali pa vsaj ne grejo v morje in v naravo. Pa to ne samo zaradi morskih levov, ampak zaradi vseh nas. Ja, tudi zaradi tebe. To je bil zelo dober sedmič. Ajde.